Lepo pozdravljeni, drage gledalke, spoštovani gledalci televizije Exodus. Dobrodošli v naši oddaji Novi pastoralni izzivi. Jezus je poslal svoje učence oznanjati veselo novico in želi, da bi ta prišla do vseh ljudi. Iščemo nove načine, nove poti, kako posredovati evangelij ljudem. Določeni načini, ki so bili včasih aktualni, danes niso več. Lotiti se je treba novih stvari, novih prijemov, novih pristopov. Potrebno je prepoznati znamenje časov. In med tistimi, ki prepoznavajo na znamenje časa, je tudi gospod Simon Potnik, župnik, moderator v Slovenj Gradcu, ki je danes gost v naši oddaji. Simon, lepo pozdravljen. Bog živi, lepo zdrav. Mogoče za začetek eno tako neformalno vprašanje, kako kaj prenašaš to vročino? Fajn je, končno. Na Koroškem je vse malo hladno, malo bolj hladno, tako da ni tako grozno. Je malo drugače kot tukaj v Mariboru. Tu imate malo večjo vročino, ja. Tam je več zelenja, več narave. Uršla naredi svoje, gore. Lepo, midva se bomo pogovarjala o pastorali odraslih, je pa prav, da narediva prej en tak okvir. Nazval sem te na samem začetku župnik moderator v Slovenj Gradcu. Poznamo kaplana, poznamo duhovnega pomočnika, župnijskega upravitelja, župnika, nadžupnika. Za župnika moderatorja pa bolj redko slišimo, kaj dejansko to pomeni župnik moderator. Ne vem, papir marsikaj prenese. To pomeni, da pač v našem primeru recimo dva župnika živita skupaj. To je to. Gre za soodgovornost. Odvečni tituli so odveč. Torej ne gre za titule, gre mogoče bolj za odgovornosti. Predvsem pa, ja, kot sem rekel, ne vem, iščemo, a ne, tudi tu je, ker je nekaj novega, čeprav zakonik cerkvenega prava to že zdavnaj predvideva, ampak v realnem življenju smo pa župniki bolj samotarji, tudi če ne rečemo tako. Tu pa gre tipičen primer sobivanja dveh, treh ali pa več duhovnikov bi lahko, a ne, če bi le potrebe take in pa če bi se našli take, da bi bili za skup. To se pravi, je župnik moderator, župnik sodelavec? To piše v dekretu, ja. V realnosti stvari mogoče malo drugače funkcionirajo. Torej, v našem primeru smo trije duhovniki v pastoralni zvezi z dekretom. Dva sobivava v Slovenj Gradcu, eden pa se priložnostno, če le more, pripelje. Gre za to, da si razdelimo odgovornosti. Že tu iščemo, kje so močne točke, tako po značaju, po sposobnostih in pa po potrebah. Da nima vsak vsega, si vse srečujemo, si podelimo, načrtujemo skupaj, če le možno tedensko. In pa potem tam, kjer je nekdo res domač, prevzame v polnosti. Tako da midva, ki tam živiva, si tudi tako, ne samo bivansko, ampak tako znotraj teh skupin, občestev, sva si razdelila področja, veliko bolj štečeno. Uporabil si besedno zvezo, pastoralna zveza, to ni neka klasična župnija, ampak je več župni, je Slovenj Gradec, Stari trg, potem Pameče in Sele. Ja, zdaj različne oblike so v svetu, verjetno smo zdaj v neke vrste tudi tej pastoralni tranziciji, se iščejo novi modeli, so že bile souprave, podružnične cerkve, iščejo se modeli, ampak marsikje se vidi, da je začelo mrtvet, da ni več tako živo, da več se ne ukvarjamo z občestvi, z pastoralom, ampak bolj z ohranjanjem nečesa, bodi si tradicije, folklore ali pač zgodovine. Pastoralna zveza je ena izmed oblik, ena izmed možnosti. Gotovo bi dva druga župnika ali trije drugi župniki malo drugače živeli. Še vedno je tako širok pojem,
da dopušča ogromno svobode tako duhovnikom, ki so znotraj pastoralne zveze, in laikom. No, tu je pa ena izmed večjih prednosti, ne gre samo za to, že to, ne, da sta dva duhovnika, ne gre za župnika kaplana, čeprav bi tudi tam se dalo marsikaj narediti v tej smeri, sobratstva, ne samo mentorstva, je tu prednost, da ne ravno sobivanje laikov, ampak zelo močno sodelovanje z laiki je v pastoralni zvezi, vsaj pri nas, tipično. In ta pastoralna zveza je nastala zaradi pomankanja duhovnikov ali zaradi novega modela, zaradi novega pristopa ali oboje mogoče? Torej, ko sem bil v prejšnji župniji, sem že škofu pisal, se mi zdelo absurdno, torej sosedni župnik, moj prijatelj, ima časa vrh glave, jaz pa tu recimo dom duhovnih vaj in sosedni župnik zopet spet, zakaj si ne bi pomagali? In sva takrat začela z tem prijateljem raziskovati, kaj bi se dalo, seveda neumna, marsikje v tujini je že, so že prej doživeli krizo, namreč, če bo potem še priložnost, kriza je ponavadi vedno gonilo napredka, vse tako vidim v cerkvi, ali zdaj afere in strah, to vedno nas premakne naprej. Lahko nas prestraši ali pa vzpodbudi. No in tam sva potem z tem sobratom raziskovala, kaj bi se dalo in sva videla, katere talente imam jaz in sposobnosti, ki bi lahko živel tudi sedaj na razpolago v njegovi župniji in on v moji. In potem bi videla sva, da otroci so hodili v isto osnovno šolo, delavci v iste službe, žlahta in tako naprej, sorodstvo, so bili zelo povezani, prepleteni. Torej bi tudi videl lahko, torej recimo zakonske skupine, ne bile ločene več po župnijah, ampak ko se skupina tvori, so lahko eni z njegove župnije, z te župnije, ni pomembno. In še, no to so potem zapisala, no in potem je škof Turnšek verjetno to premolil, predebatiral in se pojavila ideja, konkretno ta za pastoralno zvezo Slovengradec pri njem. On je potem to predlagal in na to smo malo drugačni obliki začeli. Je to prva pastoralna zveza v Sloveniji ali so tudi še kakšne druge? Bile so še, v Slovenski Bistrici je bil neke vrste poskus, pa zdaj je še v župniji Dravograd oziroma v okolici. Ampak, kot sem rekel, je svoboda in lahko vsaka deluje malo drugače, odvisno kako se stopi. Na ta način, da pa duhovnika sobivata, pa mislim, da je pri nas tako. Ti si nastopil v to poslanstvo leta 2012 in kakšen je bil ta prehod iz klasičnega modela v nov model? Zelo eleganten, hecam se, zelo težko je bilo. Torej, teren ni bil pripravljen, mi duhovniki nismo bili pripravljeni, delali smo si lažne utvare, leporečje nas je vedno kitilo. Je pa res, da tudi sami nismo vedeli, kaj bo, kako. Recimo, da smo še najbolj izkoriščali izgovor, da je pomankanje duhovnikov, kar še zdaj nisem prepričan, če je to res. Mislim, da ko govorimo o pomankanju duhovnih poklicov, je kot da bi govorili o globalnem segrevanju. Ne vem, je to res ali ni. Če se prvič zdaj to dogaja, to, mislim, verjetno vse dogaja, ampak so to res vzrok te krave in ne vem kaj še vse, ne vem. Isto pa tu glede pomankanja duhovnih poklicov. Ja, glede na pred 50 leti je pomankanje. Samo ne vem, če rabi biti vsak duhovnik na vsaki podružnici, pa ne vem, če je to to. Ta model bolj oživlja, kar vidim zdaj, aktivnost laikov, daje kompetence, predvsem pa daje možnost evangelizacije. To zdaj doživljam po 6 letih. Da imajo laiki več prostora? Morajo. Ni druge opcije, ker se tudi pokaže več šibkosti duhovnika. Kar ni nujno slabo. Mislim, če je ata dober, recimo kmet, izjemno dober kmet, ni nujno, da zna dobro čebulo narezati. Ampak mi župniki smo bili eksperti za kulinariko, za arhitekturo, za zgodovinopisje, za pridiganje, psihologijo nedonošenčka in ne vem kaj še vse. In vsi smo pričakovali, da smo oh in sploh za vse.
pa je tak mit je že zdavne. In zato se vidi zdaj, da je kot neke vrste kriza. Jaz je ne doživljam, jaz doživljam. Ja, če hočemo delati po starem modelu, torej napolniti vse stare mehove, potem je gotovo kriza. Kar pa nas nekako duh vodi, se mi zdi, pa tudi papež Frančišek govori o tem, že papež Benedikt je govoril o tem. Da, fajn je, če se ukvarjamo s krošnjo, ampak mi bi kar frizirali te krošnje, v bistvu seme je pa tisto, ki prenaša življenje. Se mi zdi, da to, kar se zdaj dogaja, ne samo v pastoralni zvezi, ampak tudi drugod, so veliko krat zelo dobre priložnosti za laike, da vstopajo, imamo zelo dobre, kompetentne ljudi, je pa to, da smo jih, ne bom samo kriv v nas, duhovnike, ampak smo v veliki meri, smo tudi mi krivi. Imaš enega mojstra arhitekture, ne vem, gradbeništva, ko pride v župnišče, se obnaša kot šolarček in mu jaz župnik razlagam, kakve barve naj bo fasada in kako bomo temelje obnavljali, pa nijem pojma proti njemu, ker je mojster. Ampak se kar profesorica slovenščine, jaz njo učim, kako mora berilo brati in podobno. Težko razumeti. Malo je pa to, malo samo kritičnosti ne škodi. Dejansko je zelo dobro, ko z župnikom sploh to recimo, da nisva konkurenta. Je taka milost, ko sva skupaj, ko se dopolnjujemo in vidim, da sem varen v stvareh, ki mi ne grejo. On jih pa obvlada. To je res milost. Ne? In ta umanko ni doben problem. Ob sebi imam nekoga, ki zamaši, da se to sploh ne opazi. In jaz tam vstopim, ker sem jaz močan, on ni, in to ni tako težko razumeti. To vsak fuzbaler razume, na igrišču ni golman vse. Golman je v golu in brani izjemno. Beki so beki, a desni, levi, a sredina, vezist in golgeter. Vsak upravlja svoje in od golgetera, tistega, ki daje gole, pričakovati, da bo on obrambni igralec, je neumno. To ni težko razumeti, vsi vemo. In isto tu. Vse ni težko razumeti. Ko gledaš malo nazaj teh 6 let, na same začetke, pa ne zdaj, verjetno je bil neki razvoj v pastorali, podarki so se tudi spremenili na začetku. Si verjetno hotel se malo bolj posvečati mladim, zdaj se posvečaš bolj odraslim. Ja, zelo zanimivo. No, zelo sem hvaležen za razno razne izobraževanja. Mogoče se lahko še ogromno naučimo. Mi, katoliška cerkev, imamo veliko dobrih stvari, ki jih ponujamo. Mogoče niso včasih ravno najbolj aktualne, mogoče so preveč formalne. Torej, kar nekaj krat smo šli v tujino, na razno razna, od Laterana, tudi do protestantov, izjemno kvalitetne zadeve, tudi na področju vodenja, zelo duhovno močne, izgrajene, dodelane, izjemni predavatelji. No in pa tudi na podlagi teh knjig, mi je zelo odleglo, ko sem videl, kako pionirsko odkrivamo in ene novosti in kaj se nam vse zalomi, ko smo videli potem, aha, to je normalen proces, te spremembe, pastorale, ta knjiga Prenovitev, pa potem Divine Renovation, tako Bog prenavlja, obnavlja, oživlja. In tu se je potem pokazalo, nekatere so poti, katere so stran poti, kaj ni dobro narediti, kaj neumno in tu mislim, da če bi bilo nas več sogovornikov, to pogrešam, bi bilo veliko lažje. Marsikdo bi nas lahko posvaril pred kakšno napako, ki jo bomo naredili, če ne bomo pozorni. In smo jo naredili, prav tipično, šolsko. Zato sem zelo hvaležen tudi za te inpute, ki jih lahko dobimo. Hkrati pa sem zelo hvaležen tudi tako za škofa Turniška, ko potem, dobro, potem je bilo nekaj časa. Jaz sem zelo doživljal kot krizo, brez vladje, smo bili prepoščeni, zelo strahopetno vzdušje je bilo v naši škofiji. No potem pa zopet, ko je prišel škof, je bilo zopet lažje iti v eno smer. Je pa potrebno potem slediti eni viziji. Recimo, da se zdaj lovimo, da iščemo. To, da je pa težko, je pa normalno. Vsaka sprememba je težka. Tudi v hiši, če se lotimo ene spremembe, nekaj nas bo stalo. In to se zdaj dogaja v pastorali, ni pa možno empirično vedno dokazati stvari, ker marsikdaj, kak duhovnik reče, pa si prepričan, da je to. Ne, nisem prepričan. Ampak čutim, verujem, pa izkušnje kaže, vse več kot 20 let pastorali nekaj nakaže. Kar se pa tiče pastorali mladih,
Ne, nisem takoj začel z mladimi. Prvič, ker jih tudi ni bilo. Drugo, ker sem videl po izkušnji tistih prejšnjih 15 let, ogromno smo delali z mladimi, potem pa greš študirati, ali pa dobi fanta, punco, pa ga ni več. Dobro smo delali, veliko truda, zelo malo haska. Zato smo začeli takrat, zopet ne sam, sem si poiskal en mali oži tim odraslih. Tako 12 nas je bilo, smo se imenovali potem Koroška nova evangelizacija, Korneva. Zato da bi sem si želel, da imam, ker nisem poznal vseh 4 župni, da bi imel oči, srce, v bistvu vseh 4 župnijah. To so bili mladi odrasli, 30, 40 let stari, iz vseh 4 župni. In smo tam začeli snovati, načrtovati, delati analizo, leto, dve, zelo temeljito. No in tam se je potem pa rodilo tudi, ker sporedno pa pastorala teče. Smo pa potem postavili mlade odrasle. To je tam nekje konc študija, že začetku dela, da so postali nosilci nekih pastoralnih smeri, skupin, dejavnosti. In tam se je potem začelo pa kar drastično spreminjati in premikati in sem videl, kako dobro in smiselno je vlagati v odrasle. Mladi ostanejo v cerkvi, če se jim da neko poslansko, neka odgovornost, te klasične mladinske skupine zgleda, da ne funkcionirajo več. Ena taka dinamika, nam se zdaj po 6 letih dogaja spet novo. Jaz sem trdil skozi, da mladi morajo služiti, potem ostanejo. To je resnica. Ampak samo služiti pregorijo. Torej mora biti dinamika prejšnje mladinske skupine in te mladinske pastorale. Nekje vmes, tako da dobivajo hrano, da doživljajo občestvo, krog prijateljev, hkrati pa, da imajo možnost delovati, služiti, evangelizirati. Do tega smo zdaj recimo prišli in zdaj to nas zdaj zelo okupira. Kako, kaj, te spremembe. Pa to je pomembno, da so starejši, ki imajo več izkušnje, odgovorni za mlajše. Ja, to prepletanje, to se še kar učimo. Tega je, ne gre z lahkoto, jaz sem imel že kar vizijo, mladi A, to je skupnost mladi A, bazen mladi A, to je že v prejšnji župniji nastajalo, v moji stanju bolezni, sem nekako čutil, videl to. Ne gre tako lahkotno, tudi mladi odhajajo, pa lahko naredimo vse. Mi ne moramo zanemariti tega, da so svobodni, potem da izhajajo v glavnem iz poganskih družin, torej iz lepih krščanskih, ki so jih silili k birmi, sami pa s prstom ne kaj dosti mignili ali pa saj živeli vero. In mladi odidejo, marsikdaj odidejo in še vedno se dogaja ta prehod na fakulteto ali pa potem, ko si uredijo življenje. Ampak vidi se pa, da kar nekaj pa jih ostane. In poskušamo tu živeti s njimi. Hkrati pa je ta pastorala odraslih je prinesla eno vidik odprtosti, dobrodošlice, gostoljubja, tako da se še kar učim enega novega pogleda, malo bolj mehkega pogleda, malo lepše odprtosti, torej za čist tiste bežne zunanje. Tu se lovim. To pa recimo me drugi učijo, moji sožupnik recimo, ki ima to po naravi, to odprtost. Jaz sem bolj trd, pa tist, ki bolj vleče naprej. Zdaj, hočemo pa govoriti o nove evangelizaciji. Ne moreš, če nisi prijazen. Ne moreš, če v resnici ne vrjameš v dobrodošljico in gostoljubje. No tu, super, jaz imam tu še za veliko za narediti. Vaše župnišče je zelo odprto. Okrog 100 ljudi ima dostop do vseh prostorov. Lahko gre v kuhinjo, lahko gre v kapelo, kamorkoli. Skratka. Zdaj že več, ja. To se res... To je ena taka milost, ki jo doživljam. Torej, zelo dobra poteza je bila, da smo šli v ta vrata, na kodo. Se ni nič novega, se je to čisto normalno, ampak ja, tako da je dostopno. So bile kar težave, sploh z prejšnjo strukturo ljudi, a zdaj bo pa kar vsak lahko tu, kdo. In se je tudi, so se dogajale odganjanja. Tam sem jaz nastopil potem kot močen branik, zagovornik, sem se bil pripravljen marsikateremu od starih služb odpovedati. Ne dovolim, da bo kdorkoli naganjal ljudi iz župnišča. Ja, tveganje je vedno tudi kak. Tatič se lahko pojavi. Smo si pa sami krivi, če nastavljamo dragocenosti in se faroš ne rabi nič. Jogija še dobeni ukrado. Enega kipca Marije, če ni dragocen, če je tam lepo pobožen,
noben klošar ni odnesel. Tako da, če pa kak sendvič, pa je pa to za to tam. Torej, hladilnik je odprt, vedno bolj in vedno bolj poln. Torej, vsi, ki odnesejo marsikaj in celo več prinesejo. Zdaj je tik pred nami verjetno obnova kuhinje, ker so potrebe se zelo spremenile. Novi sodelavci prihajajo, v glavnem odrasli, dogaja se sožitje. No in pa, kar se mi zdi zelo, zelo pomembno, izjemna poteza se je zgodila, ko smo v župnišču postavili kapelo. Jaz mislim, da to bomo začeli tudi v naših zakonskih skupinah in ostali, mislim, da bi ne smel več biti dom brez vsaj kapelice, v hiši, torej en prostorček. Prav dobesedno, če imamo prostor za televizijo, če imamo prostor za računalnik, če imamo ogromen prostor za avto, da bi ne bil prostorček. Ne samo bogokotek, zvečkrat se pohecam, tam je za pajke. Fajn, če je. Bogu hvala, da so naši imeli bogove kotke, ker so se tam zbirali. Nas Bogu kotek bo samo neke vrste alibi ali pa mirna vest. Jaz bolj mislim, da bi res mogel biti en prostor v hiši, kjer se družina lahko fizično zbere. Zmoli, si podeli, reflektira, načrtuje, se pogovarja, poje, in praznuje in še kaj. Ne? In to smo v župnišču recimo naredili in Bogu hvala. Ne? Torej, to je izven naše klauzure. Ne, letos je bil z nami še diakon, torej trije duhovniki živimo v neke vrste golobnjaku na vrhu, takem bolj stišeno, skromno, zelo veselo, odmaknjeno. Kapela je pa potem, torej ta klauzura ni dostopna, pa nismo redovniki, pač uporabljamo to besedo, tudi daj pridejo gosti, ampak premali prostori so, da bi lahko tam res gostili goste, ampak kapela pa je dostopna vsem župnišču in je vedno bolj v uporabi, dnevno, govorimo res vsak dan. In molite trikrat na dan, zjutraj, popoldne, zvečer? Tako, trikrat na dan skupaj, molimo, kdor je v hiši. Zdaj v hiši, v tej skupnosti so še evangelizatorji ljubezni, gre tudi za eno gospo, mlado, ki počasi vstopa na to pot posvečenega življenja kot laikinja. Tudi skupaj molimo brevir, trikrat na dan, zjutraj se še kdo pridruži, skoraj vedno se še kdo pridruži, od laikov, kakih uslužbencev, ki pridejo zjutraj pred službo ali pa odhitijo potem kam naprej, opoldne tudi katehistinje, kateheti, animatorji, ki imajo čas. Torej, kdor je v hiši, ga naprošamo, da neha z delom, 15 do 12 se zberemo v kapeli. Je pomembnejše, kakor katerokoli fotokopiranje in karkoli. In pa zvečer, po večerni maši, smo zopet vabljeni, se učimo, ker ponavadi smo tudi jaz tisti, ki je vpet, torej ni večerje. Po večerni maši ni večerje, običajno v naši hiši, to ni dobro, ampak gremo kar delati, že kar v skupine, imamo namen prihodnje pastoralno leto to spremeniti, bi ohranili ta model, ki ga imamo zdaj, po večerni maši, doželi, vsi aktivni, vsak večer je kakih 10 ljudi še, ki ima svoje skupine in dejavnosti, ali pa 5, da se zberemo v kapeli, zmolimo večernice, potem smo pa zdaj odšli, eni so ostali v kapeli, drugi smo pa šli po svojih obveznostih. Zdaj bi pa radi, da bi nekdo pač služil nam, medtem, ko smo mi v kapeli, se nekdo da na razpolago pripravi rahlo večerjo, agape, za vse, ki smo tam, se navečerjamo in ob 8. zvečer, ker maša je vedno ob 6:30, 15:00 je brevir, ob 7:30 se zdobimo na agape večerji in ob 8:00 gremo po svojih skupinah. To je zdaj, bomo videli, če nam bo uspelo, lačni smo, delamo tudi, tako da to zna biti ena okrepitev, tudi občestva. Različnih skupin, različnih voditeljev, ki se potem srečujejo. Tudi na tak način. Zdaj ste imeli tudi tečaj Alfa za odrasle, ki je bil precej uspešen. Ob neki priložnosti si rekel, da ti ljudje večkrat rečejo ne za kakšno stvar, ampak ko je šlo za tečaj Alfa, pa so ti vsi rekli ja. Zanimivo. Mislim, to je tak fenomen. To sem bil prav hud. Koliko stvari smo mi naredili? Koliko dobrega. Jaz sem prepričan, da smo res kvalitetno nekatere stvari izpeljali v teh nekaj letih. Odziva bore malo, zelo malo. Ogromno je bilo treba, recimo, za nove delivce obhajila. Fajni ljudje, ampak seveda tudi okolica je zelo nenaklonjena, ta pravoverna okolica, še vedno se to bo ostalo. Ne? Se tudi jaz ne spadam s svojo brado v ta model pravega, pobožnega župnika.
Za marsikaj je tudi za katehete. Ne? Torej, jaz trdim, da vsaka pobožna mama je veliko boljša katehistinja kot pa jaz kot diplomiran teolog ali pa doktor pastoralke. Obe roke dam v ogen zdaj. Meni je dosti bolj na koži vpisano pastorala odraslih, ali recimo da po naravni poti, ali pa zato, ker pač lažje evangeliziram svojo starost. A ne? Če imaš karizmo, da delaš z mladimi, otroci, super, ampak jaz mislim, da ne krivično pričakovati od enega kateheta, da bo tako za prvi razred, tako za tretji razred, tako za osmi razred in za mlade in za... Ne, to so pač te utvare. No in tu recimo, da vstopajo lahko novi obrazi. Kaj bilo že vprašanje? Od tečajo alfa, alfa. No, tu, ja, no in tu pri alfi se pa zgodilo res izjemen odziv. Sicer smo malo mogoče res pretiravali na začetku, se zelo pošolsko lotili, zelo smo upoštevali vsa navodila, navodila so izjemno dobro pripravljena, sem res hvaležen tej organizaciji Alfa, držali smo se navodil, ko sem rekel pretiravali, torej res kar nekaj časa, kako leto nazaj, dosti krat sem slišal pri teh v tujini, tudi pri teh župnikih, ki so mi bili za vzgled dobre pastorale, so omenjali ta tečaj Alfa. Potem sem se začel sam izobraževati v tej smeri, prebirati in smo se kar dobro lotili, tudi tu pri nas v Sloveniji, smo povabili tiste, ki so se že tega lotili, da so nam podali svojo izkušnjo, sem izjemno hvaležen za to njihovo, tako rekoč, vse te dobre uspehe in padce, ki so nam jih podali, ekipa pri nas se je formirala, odziv ljudi je bil pa izjemen, kar za naš teren ni običajno. In potem vsa ta srečanja, torej ravno te dni smo zaključili torej, z stafom, z vsemi, z vseh področji, smo imeli praznovanje in pa refleksijo, pa bežen pogled naprej na prihodnjo Alfo. Jeseni začnemo z Alfo za mlade, ker tudi obstaja program, in pa januarja zopet Alfo za odrasle. Potem bomo verjetno imeli dvakrat na leto. V manjšem številu, ko zdaj je bilo nas kar okrog 100, logistika je zelo zahtevna, če hočeš res nahraniti dobesedno s hrano, Alfa vsebuje tudi torej obed in pa z vsem programom. Rabiš gostiteljske pare, ki pri pogovornih skupinah sodelujejo. Imajo predavanje. Ja, tako nekdo ima temo, to, v tem primeru sem to imel jaz, in pa bili so zelo dobro pripravljeni filmčki, ki izdajo istočnice in pa potem pač ta dinamika, ki jo Alfa, ki je zelo specifična, ki Alfa nudi, ni tako zahtevno. Zahtevno je pač predvsem timsko delo. Priprava, načrtovanje, jaz svetujem, kdorkoli se bo lotil, zvesto sledenje navodilom. Dobra so. Mi Slovenci smo zelo pametni, delamo zelo radi po svoje in ponovadi se tu kar hitro zaključi. Tudi marsikak drug poskus in tisti argumenti, ki se večkrat ne, da Slovenci smo toliko drugačni, ko je Slovenc lačni, je enako kot Nemci, ko je žen, ko je slabe volje, ko je zaspan, zelo podobni smo si. Pred 2000 leti in danes. In glede evangelizacije, jaz ne bi tukaj vehementno mahal, da smo tako drugačni, boljši, slabši. Tu se je pokazalo. Torej, statistika, ka odgovarja, največ se jih odzove, če jih osebno vabimo. Dali smo na radio Ognjišče, dali smo na Koroški radio, jumbo plakate in še. Odzvali so se, v glavne, oznanila. Anketa je pokazala. Nekdo me je povabil, torej. Osebno povabilo. Osebno povabilo, osebno govor. In potem naprej tudi, kak procent jih ostane. Tipično procent, kot je na svetovni ravni. Alfa vikend. Isto, zelo šolski primer smo. Tako da ni tak bav. In to so bili v glavnem odrasli udeleženci. Samo odrasli, ja. Ciljali smo, da odrasle, mladih tako, bilo je med tednom, tako da mladih tako ni, in tudi namenoma, se lažje prilagodimo odraslim, ne, tam nekje od krog 30 let naprej. Bilo je pa lepo ta preplet, zdaj, ker je bilo prvič gotovo še kar nekaj bilo notranjih sodelavcev, kar je tudi cilj, da bi v nekaj letih vsi župnijski sodelavci šli skozi tečaj Alfa, kar odpira. Ena nova obzorja, jaz moram ponižno priznati, ima izjemne kvalitete, odprtosti, dobrodošlice, gostoljubja. Ko večkrat v kakih filmih, ki vidimo in nam, in to Američani.
ko ti pozvoniš na mojih vratih, te gostoljubno sprejmem. Mm. To ni nič ameriškega, je čisto zdravo. Človeško. Seveda, kultura, kaj šele, a ne, iz svetega pisma toliko krat srečamo to, gojite to gostoljubje, bodite bratje. In tu se začne dogajati. In sem zelo hvaležen, to je tako moje, en proces preobrnenja, recimo. Mm. Kateri so tvoji glavni poudarki v pastorali odraslih? Kaj se ti zdi najbolj pomembno pri tem? Zdaj, eno so timi, torej tisti, vzgoja tistih, ki bodo dajali, eno je pa pripraviti pastoralo, ki omogoča odraslim, da tudi prejemajo. To je oboje v sozvočju. Nemogoče je, da bi župnik skozi hranil druge. Ne? Zato je se vse zreduciralo na nek način na mašo, tam smo eksperti, hkrati pa tam se tudi lahko skrijemo. Tam mi nihče ne more ugovarjati ali pa me kaj dodatno spraševati. Uh-huh. In ko govorimo o katehezi odraslih, večkrat se zgovorimo na naše maše in pridige, ki se tudi večkrat Bog se usmili in tudi se mi Bog smili zaradi naših pridig. Ne? Tako da to dvoje ustvariti kompetentne odrasle ljudi, ki so z župnikom vred lahko tisti, ki bodo formirali nove voditelje, in pa hkrati ustvariti poti, kjer bodo lahko prihajali odrasli in prejemali to, kar res rabijo. Ne samo to, kar se meni zdi. Mislim, ogromno napak se naredijo. Recimo čist tipičen primer, ko sem začel z odraslimi, sem takrat videl mlade odrasle, ki so bili pari, sem oznanil tako velikodušno priprava na zakon. Noben ni prišel. Ko sem se malo pogovarjal, kako pa kaj, ja pristop. Torej, naj pridejo mladi pari, no je prišlo takoj 6 parov. Že samo pristop, mi smo tu zelo netaktni, ali pa recimo zelo dobro srečeni, z gosti sem pripravil, vse sem pripravil. Ne? Slišiš? Uh-huh. In to je bila prva napaka. Dobri gosti, ki so v mojih očeh dobri gosti, za zakonce, noben ni prišel. In pa tudi ob uri, ko ne morajo priti. Tako je, ko smo ustanovili dekanijski odbor za družino, ki pokriva celo dekanijo, stvar se je drastično spremenila. Zato takih banalne stvari kar odpadejo. Torej, omogočiti te dobre, kvalitetne time, kompetentnih ljudi, ne se bati ustvarjati te time, torej, dajati v time, če lahko o tem mogoče. Torej, timi, to so zelo pomembni, ogromno kar delamo napake tu mi. Prvo, da so kompetentni ljudje, torej ljudje, ki tisto stvar obvladajo. Ne samo dedek je bil ključar, pa je tako fajn. Če ne obvlada, nima kaj tam iskati. Drugo, moralno neoporečni, torej, če ni veren, torej, govorimo iz ciljnih sfer, civilnih sfer to, torej, če ni veren, ne mora biti ključar, dobro gospodarstvenik, fajn, da šraufa, šlosar, ampak oprosti, ta služba je služenje, darovanje znotraj pastorale, ne more biti, jaz se pravim to, holcer, je fajn, ga uporabim, ampak ni pa na tem, to pa ni njegova vloga, ne more biti. Torej, kompetenten, obvlada strokovno, moralno, torej, veren. Ne morem, jaz se pripravim srečanje za ključari, in potem bomo molili, gospod, ne nas, to je zapravljanje cajta. Evo, prosti. Pa res, ne vem, pa nisem pravi cerkvi. Tretji je to, kar se nam pa najbolj zatika, a lahko dela z mano, ki sem odgovoren. Jaz moram imeti vizijo, ampak če ne gre z mano, brez slabe vesti, te dobre ljudi, ki so lahko dobri ljudje, če ne more z mano sodelovati, ali pa jaz z njim, jih mirno odsloviti. To nam ne daje zdaj župnikom, zdaj pa lahko delamo, kar hočemo. Ne, ampak res odgovorno pristopate. Ne? Tako da, in če res odgovorno pristopamo, naravno mi smo zdaj v procesu ene preformacije, torej vidimo, ŽPS-ji so zlata vredni, župnijski pastoralni sveti, v glavnem pa ne funkcionirajo. Zato, ker tudi pristop ni pravi, ali v volitve sploh ne verjamem. Volitve so, zato vidimo na državni ravni, kaj imamo, ko so volitve. Uh-huh. Pa ne govorimo o teh izvoljenih, ampak o nas, ki volimo. Torej, to je nonsens v cerkvi volitve, to je absurdno. Jezus je klical, ni rekel, izvolite, bom pa jaz med tistih 12 apostolov. To je neumno. Poklicanost, postavitev službe in to se izbira. Naredimo volitve, pa imamo katehete, no? Ne bomo voliti. Logično, da ne gre. Še kuharc ne upamo voliti.
Ne boš izvoljen, ampak boš tiste, ki jih prepoznaš, jih vidiš. In ŽPS je zelo pomembno. Iz teh struktur in teh pisarniških ljudi, ki skozi mahajo, da je to posvetovalni organ, to se dela krivica. To je tak absurd, da gospodarski svet ima kompetence, pastoralni svet pa nima. To je nujno spremeniti. No, in mi smo šli skozi krvavi pod ŽPS-jo, večji župni, ne vem, kako dela župnik, ima 6 župni, to je absurdno zopet. Hvala Bogu za ta statut oziroma pravilnik, smo našli eno luknjo, da smo ustanovili medžupnijski pastoralni svet, je začelo se premikati, delati, ampak še ni dovolj. In zdaj po zgledu teh sobratov v tujini, ki jim uspeva, ki jim pastorala deluje, po principu evangelizacije, smo ustanovili senior leadership team, torej temeljno voditeljsko skupino. To nas je 5. Hecam se, da pokrivamo 365 stopinski kot, torej vse. In moj del je še samo, tako rekoč, vizija. Da ohranimo vizijo s škofom, s cerkvijo, s papežem in da to prenašam na te kompetentne ljudi. Oni pa imajo potem gospodarstvo, pastoralo, gospodarstvo s financami vred, tudi pridobivanje financ, ne, štetje denarja, razpisi, še kaj, potem je pastorala, torej pokriti vse obstoječe pastoralno področje, potem je evangelizacija z vsemi vidiki, odpiranje navzven, pristopanja in pa izobraževanje, mreženje, stiki z javnostjo. In pa torej moj delež, no to smo zdaj začeli, poskusna doba 6 mesecev, že vnaprej sem jim povedal, da tedenska srečanja, tudi srečanja bodo kvalitetna, duhovna, močna in pa vsebinska. To bo bodoče tajništvo prihodnjega MŽPS-ja. In pa zdaj imamo 6-mesečni mandat, že vejo, če ne bo laufalo, bomo razpustili, iščemo nove ljudi. Brez zamere. Smo sami taki, ki se poznamo, lahko sodelujemo, ampak bomo videli. Ne? Zdaj se zna zgoditi, da ne bo šlo. Zopet po vzoru stojine. Veliko težav so imeli, ker niso upali nikogar odsloviti. To imamo ogromno krat v cerkvi težave in potem čakamo. In čakamo, vse bo šel v penzijo. In tako čakamo pri župnikih, tako čakamo pri, ne vem, ne bom omenil. Samo, če nekoga odsloviš, veliko krat priješ tudi v konflikt z njim. Ja, ja se pride, težko je. Ni enostavno, torej zaradi ravno knjige Prenovitev, sem si drznil iti v to, ker je župnik tam res je potreboval celo psihično zdravljenje. Potem tudi en drug vzgled, izjemen vzor, ta James Mellon, tudi on je zabredel, se rekel, torej me čaka še samo to. No in smo mogoče malo prehiteli to, da sem se prej opremil na podlagi njihovih nasvetov, sem se predčasno opremil zelo dobro, torej s Kornjevo, zelo dobro skupino svetovalcev, opore in pa zelo močna duhovniška družba. To prednost sem jaz imel pred drugimi, po moje bi tudi sam scagal, bi me odneslo ali bi ne bi zmogel. Ta podpora je bila. In pa vedno, ko smo šli v to, torej v Kornjevi je tudi, smo se zelo močno posvetovali si res, tudi glede članstva, smo si razdelili področja in nekdo je imel to in smo šli, ko je prišlo do konfliktov, ko je prišlo do stisk ali pa neopravljenih obveznosti, smo preverjali, nekdo ni pravi človek na pravem mestu. In ko smo šli potem v pogovore, nikoli nisem šel sam, nikoli frontalno, vedno smo molili v ta namen, vedno smo z sožupnikom Ernestom in še z odgovornim z tistega področja, smo tistega človeka dobrohotno nagovorili, povabili, da pove svojo zgodbo, zakaj prihaja do česa. Če bi se dalo rešiti, bi ga podprli, gremo naprej. Meni ni cilj, da koga odslovim, ampak če pa se stvari ne dela ali pa se celo rušijo, da se dogaja drugačna vizija, torej divizija, potem je pač potrebno pokazati vrata, odvzeti kompetence. In to smo naredili parkrat že. In tudi zdaj bomo šli v stare strukture tudi na nov način. To boli. Torej, ta gospod White v tej knjigi pravi, ko smo prvo spremembo naredili, je začela teči kri. No, to lahko potrdim, da to se zgodi, ampak to je tudi še znamenje, da smo živi. Pri Mrličo je že potem konc. Torej, smo živa pastoralna zveza, žive župnije, je upanje. Katere skupine za odrasle na vaši župniji se ti zdijo, da prinaša največ sadov, se jih najbolj veseliš?
To je zelo težko reči. Mislim, to je zelo krivično z mojega zornega kota. Jaz sem toliko pastoralno deformiran, se tega že zavedam. Preveč in hvala Bogu, da imamo ob sebi ljudi, ki razmišljajo globje, lepše. Jaz hočem biti kar efektiven in zato lahko župnik delam veliko zgago. Zopet pravim, imam ljudi, ki me brzdajo, rad bi kar koristne ljudi. Oprosti, zakonska skupina ni niti malo koristna. Ali pač. Molitvene skupine popolnoma nekoristne. Ali pač. In podobno. Jaz bi rad imel, delivci obhajila, gremo v bolnišnico, bomo zdaj. Ne, ni potrebe. Ne, ker zakonske skupine se konec koncev potem pokaže izjemna naložba. Molitvene skupine, to je tako bogatstvo. To so, prvič so skupine take, zato jaz ne bi govoril, katere so boljše, manjše. Skupina, ki sama v sebi trpi, tudi ni nujno, da je slaba, ne? Razen, če niso iskreni odnosi. Če se kakšna superiornost pojavlja. To je potem, imamo razdeljeno zopet mrežo in tam bomo še bolj mogli, mogoče se bo celo kaki skupini pomagalo, gotovo, ali pa se bo odslovila. Skupina, ki hoče nadvladati kako drugo, torej avtomatsko, ko enkrat ima 100 ljudi dostop, ali pa 150 ljudi, zdaj mislim, da že skoraj se začne dogajati. Sploh v kuhinji, recimo, kuhinja ima dostop za 40 kuharic, si predstavljaš. Na začetku vsaka jamra, kje so žlice, je druge kot prejšnjič. To je faraška kuhna. Zdaj se trudimo, ampak zdaj smo že dosegli, da skoraj vsak pospravi za seboj. Nabavljajo se nove stvari, nekdo celo prinese, ampak ogromno prilagajanja. Je druga dinamika. In tu pri teh skupinah res je treba drugače vrednotiti. Predvsem zopet videti, a so skupine, ki so lahko kot hrana. Za mlade uporabljam, a je to igrišče, kjer ne, a ima župnija korist od mladih. To je nonsens. A imajo mladi zatočišče v župniji? A je to igrišče za njih? V glavnem ni. Torej, narediti tako okolje, da bomo mi odrasli, in zato se mi zdi pomembno, pastoral odraslih. Zdaj smo s papežem, verjetno zlorabljali papeža, ko smo mahali, mladi so prioriteta. Ja, oprosti, komu? Ja, mi moramo ustvariti prostor odrasli, da bodo mladi lahko prioriteta, da bodo nam lahko prioriteta, da bodo mladi lahko rasli, da bodo imeli okolje, da bodo imeli zatočišče. Ne samo, da jim bomo dali vse, ampak da jim bomo dali občestvo, ljubezen, sprejetost, kontinuiteto, formacijo, molitev, zgled, pričevanje, evangelizacijo. Mi smo pa dali žogo, pa smo šli v planine, pa smo da smo si slabo vest malo poboljšali, smo šli na duhovne vaje, pa drugo okolje je bilo. Zdaj so v glavnem to otroci, mladi, žal rečem, poganskih staršev. Torej, ne, mi smo kristjani, rečejo, samo verujemo, ne. Mi smo vzgojili katoliške ateiste. Zato pa je tako vzdušje, ne. In tu recimo, tam pri odraslih, ki dopustijo, da se jih Gospod dotakne, nehajo gledati samo na svojo korist. In v glavnem vsak daje tudi sebe na razpolago. V glavnem. Torej, v prejšnji župniji sem že sanjal o projektu Faran Plus, torej, da bi vsak župljan dal 1 uro svojega časa konkretno na razpolago. In se je že začelo premikati. Recimo, ena bicika je rekla, babica, ne, je rekla, kaj pa če mi jaz? Pa je nekdo rekel, pa ti kruh pečeš. Vsak teden bom spekla hleb kruha. Zlata vredno. Zaradi tega je zakonska skupina potem rekla, ok, mi bi pa lahko ta kruh razrezali, začeli deliti. Nekdo drug bi lahko. In se začne plaz, domino. Dobrote. Tu pri nas pač iščemo malo drugačen model, ne več zgolj kot Faran Plus, ampak ker vidim, da dajo nekateri že več kot 1 uro časa. In to je normalno. Mi smo tukaj v rokavicah delali skozi, da to ni normalno. Če si doma, si doma. Torej, ni narobe, tudi če si dohtar, da kdaj priješ pa pometeš. Za sprostitev. In to še ni služenje meni, oprosti, to je tvoja sprostitev, tudi če v Faržu to delaš, ne. Služenje pa bo, ko ti vnovčiš svoj talent. Nekomu pa bo služenje, ene gospe, ko pridejo, njim pa je služenje, da cerkev ščistijo. Ali pa nekomu je multimedija, nekomu je oblikovanje spletne strani, nekomu je novinarstvo. In vse to župnija več kot potrebuje, recimo, ne. Imate tudi kakšne duhovne vaje za odrasle? Ja. Mislim, takoj smo že začeli z duhovnimi vajami za odrasle. In z enodnevnimi poldnevnimi duhovnimi obnovami. Zdaj smo se malo začeli učiti, da
pošiljamo še drugam, tudi drugi znajo to delati in začuda še celo boljš kot mi, torej če le možno, pošljemo na izobraževanja sporedno in duhovno formacijo in intelektualno veščinsko formacijo drugam tudi. Sami organiziramo ali druge, lovimo. Hospic, ko sem omenil prej, protestanti, tujina in pa duhovne obnove, duhovne vaje, tudi drugod, da se udeležujejo. Tudi sami delamo zato, da se občestva in pa naša romanja so postala malo drugačna. Torej romanja so, imamo tudi recimo duhovne vaje v Medžugorju, ki jih mi organiziramo in se širi. Recimo, zdaj imamo že več terminov. Potem recimo imamo specifično, smo zagnali program Rad živim. Prvotna bila ideja za prvotna bila ideja za penzioniste. Aha. Torej za tiste, ki jim res ne nudimo tega, ampak je bilo mišljeno, da bi šli na oddih s to duhovno noto. Ampak ker jaz sem bil sam, jaz se tega nisem znal lotiti, niti praktično izvesti, program bi naredil, ampak logistično. Kam naj mlade vržem na tla, jogi, gremo, kaj naj naredim s temi? No in letos gremo prvič na Krk z seniori. To je, zdaj se bo končno uresničila želja po 10 letih, da bomo res šli z njimi, ki so bili prvotno mišljeni kot Rad živim. Ampak najprej smo pa res uresničili z otroki, ampak to je zdaj, torej, ko damo razpis ven januarja za 3 termine v Izoli, so v enem dnevu polni vsi 3 termini. Takoj. Potem imamo Rad živim za zakon, za družine, en vikend, duhovni vikend. Celotne družine pridejo, so zdaj že tudi 3 termini, takoj se zapolnijo. Letos bomo prvič imeli Rad živim za zakonce. Torej, to so starši, ki imajo otroke že malo večje, ali pa nimajo otrok. Potem Rad živim za samske, ki se v nobeno od ostalih skupin ne morajo opredeliti. Potem Rad živim po čotori, to so za malo bolj take avanturistične družine, in prihajajo skupaj. Pa potem po zimi še zimski Rad živim za otroke. Ampak to niso poti. To so dogodki. Se tega zavedamo, to še ni pastorala odraslih. To je bombica, to je kapljica, to je upanje, močno. Ampak mi pa poskušamo zdaj in se učimo ustvarjati redne poti. To so pa lahko zakonske skupine, možnost Alfe, ki odpira potem v mala občestva. Alfa recimo je zgodila, je to ustvarila, da nekje polovica jih je ostala, se dala na razpolago in pa ostali so v malih občestvih. To recimo po programu teh 5 stebrov žive župnije, so ene, torej kleriki razumemo koinonijo, so tu zelo dejavno živi ta koinonija. Prijazna, prijetna, mala občestva, ki potujejo naprej. Tu zdaj je trenutno v tej ekipi naša odgovornost, da pripravljamo kateheze in te mala občestva se zbirajo na 14 dni po domovih, če le morejo. No, potem drugi steber, tisto je pa potem tisto učenčevstvo, ki pa je potem kratkoročno, to je lahko 1 leto, 2 leti, ki se formira za eno veščino, torej za delo z ostarelimi, z bolnišnično obiskovanje, oskrba zdravstvenega osebja, tega še sploh nimamo, smo pionirji, pa to znaš, vse čaka. In če bomo dobro delali, na tem področju bo. No in da za zakonce, za družine zaključim, ja, in ker poskušamo dati več točk, imamo recimo seminar za zakonce, imamo zajtrk za moške, zajtrk za ženske. Pridružili smo se tej mednarodni akciji Exodus 90, iz tega je nastalo močno moško občestvo. Jeseni gremo v 2 občestva, ker je povpraševanje veliko. Tako da tu sledimo in se kar širi. Vsako leto je kaj novega. S tem, da se trudimo, da ni to zopet na plečih enega, obremenitev enih in istih, da ni slabe vesti, pa pregorelosti. Družinski verok zdaj uvajamo, ampak to ni v smislu, da bi vsem ponudili, ampak to se zavedamo, da je nadstandard. Mi ga imenujemo katoliški. Torej, to je za tiste družine, kjer starši doma molijo z otroci in živijo iz Evharistije. Torej, nikakor ne, da bi starši, joj, to pa fajn, ne, ni za vas. Vi imate druge poti, imate 90% osnovnošolske pastorale ni namenjeno. Ta procent pa zdaj gremo v tu. Tako kot Rad živim za otroke, eksplicitno rečemo, da so katoliške počitnice. Tako so se že pojavili starši, naš pa ni veren, pa ne obstaja, nimamo.
Ta procent imate ogromno taborov in vseh mogočih športnih, glasbenih. Pejte tja. Tukaj se ne bo zgodilo, da bi ne molili, da bi ne imeli maše, ki je dolga 2, 3 ure, kateheze, ne obstaja. Če se ukvarjate z jogo, lete, fajn, imejte jogije in vse žive, to imate tam. Tukaj ne bomo. Tu smo si mogli, so bile kar trenja znotraj nas samih, kako smo zavrti in alfa odpira. Imamo pa programe, ki pa res, tudi nas katoličane, potrjujejo, utrjujejo v tej smeri, da bomo potem mi lahko odprti. Če ne pa vse postane ena sama meneštra. Zdaj, ko te poslušam, se mi zdi, da imate res ogromno stvari. Zdaj, nevarnost je, da bi izgorel. Ja, je. Je že bilo, že v prejšnji župniji, potem vem, da sem bil na dobri poti. Rešitev mi je bila, torej, sobrat duhovnik. To je bila izjemna rešitev. Pa šport. Veliko sem se ukvarjal s športom. Potem so kolena svoje naredila, da več ne morem. Bog že ve, zakaj. Malo ponižnosti ne škodi. Ali pa veliko bi še bilo potrebno. Zdaj imam varovalko, torej sobrat duhovnik. To je izjemna varovalka. In sem zelo hvaležen. Drugo pa sem že prej začel prakticirati, da sem se parkrat na leto umaknil. In vsako leto grem v tišino, recimo konkretno grem v Tezej, potem na duhovne vaje za sebe, na romanje kot udeleženc in pa na dopust, običajno zdaj z duhovniki, skupaj. En tak malo bolj aktiven dopust, torej ne kot čevapčič na plažo, ampak mi kolesarimo. In to me trenutno drži po konci in pa redna spoved, seveda. Redna spoved, pa to mreženje, ki ga imamo, ena skupinca duhovnikov zdaj, ki dnevno zdaj celo vizijo delimo, končno. Prebiramo stvari, zdaj me že ti mlajši duhovniki, eni me prehitevajo, hvala Bogu, ne. Se ne moreš biti skozi vprežen konj spredaj, ne. In prevajajo in navdušujejo in se ne bojim, zdaj se ne bojim, da bi pregorel, ker je preveč močnih stvari, ki so trenutki, ko je večja gužva, ko premalo spim, ampak imam zdaj toliko sodelavcev, ker mi že rečejo, si že siten. Ali pa, ne, si že čas, da greš. Si že utrujen, si že, nehaj. Ok. Ali pa ta moška skupnost, bratovščina, to je izjemno, ne. Prvič v življenju sem se z moškim pogovarjal kot z dedi. Torej, mi kleriki tega nismo sposobni, ker smo že toliko deformirani, ali kaj sem kaj. Ne znamo biti toliko osebni. Pa smo. V naši dekaniji smo fajn skupnost. Ampak toliko osebni, kot sem bil v tej skupnosti moških, nikoli. So me razorožili, toliko osebni so bili in sem končno lahko jaz, je toliko zdravo. In tam sem komaj čakal tisto sredo, ko smo prišli skupaj, da sem povedal, ej, spet ne spim vredo, premalo spim. In zopet, ena taka spodbuda, ena iskrenost, lahko tudi razodenem svojo ranljivost, nemoči, tako da. Veliko stvari si povedal, Simon, mogoče za konec še kakšna beseda, spodbuda, ki bi jo rad rekel našim gledalkam in gledalcem. Evangelij je živ. Evangelij je toliko živ, sem toliko hvaležen, če je zmogel mene, jaz sem take predsotke, pred skauti, pred prenovo v duhu, pred ognjiščar in fakular. Zdaj imam pa v fari, moj sobrat je ognjiščar, Bogu hvala, evangelizator ljubezni so išli iz prenove v duhu, evo, vse to imam in me toliko opogumlja, me hrabri, še vedno seveda moji predsotki skaute imam in premalo sem z njimi, recimo z mladimi, skor nič več nisem. To me, ampak ne gre, potrebno se je postaviti prioritete, ampak to čutim, evangelij je živ. Sveti duh toliko deluje. Res se učim tega, da si večkrat rečem, to pa je res ratalo. Zanimivo. Sem bil pri birmi. Veš da? Sveti duh deluje. Celo po meni deluje. In lepo. In pa to, da bi se kot duhovniki ne bali. Ne rabimo se bati. Prioritete si postaviti. Jaz pa čutim, moja poklicanost je res tu pastorala, dost bolj. Jaz se ne ukvarjam med spomeniki, s temi zgradbami. To so pač... To pač je, fajn, da je, crkva, ko me škof vpraša, koliko crkva imamo, sem rekel, 13 preveč, pa eno premalo, ker imamo 13 crkva, niti ena nimamo primerne za to, kar bi zarabili, ampak imamo, bomo hvaležno to sprejeli, ne zmoremo več obnavljati, ker tudi vsako leto mi uide 95% odstotkov birmancev,
in bom raje tam obnavljal svojo poklicanost, kakor pa v žlebih. No, zamaka. Ja, tudi moje življenje zamaka, ima slabe temelje, ampak se mi zdi prioritete. In pa zdaj, ko gledam nazaj, v tako kratkem času se je toliko lepega zgodilo, toliko pogumljanja. In ni res, da to, večkrat slišim zdaj take ptice, čivkarice, tudi skleriških vrst, ko bo pa Simon šel, bo pa vse propadlo. Potem naj že zdaj propade. Če je vezano na mene, na mojo karizmo, potem ni vredno nič. Ampak čutim, da Gospod deluje in si res želim, ker vidim, koliko me prehitevajo stvari, ker toliko lepega, to ni moje delo. Ker si, da tudi drugi delajo in Gospod lahko dela. Tako da se mi zdi na samo pogumljanje za duhovnike, ker poznam veliko bolj sposobnih od mene, če se bojo samo dovolili, da bojo začeli sodelovati, sobrati, pa res sodelovati, ne samo flikati maše, ampak res skupaj načrtovati, skupaj moliti, si priznati kaj, si povedati, se opogumljati osebno, da ne bi bili osamljeni, pa z lajki, pa da nehamo govoriti tukaj lajki, kleriki, ampak da smo skupaj, se mi zdi, pred nami je zelo lepa prihodnost, se mi zdi tako, cerko je na takim burnem času, tudi zaradi tih afer, Bogu hvala, da se prepuče, da se spuče, se po, ne samo pomete, da se skuri, da zgori, da res tisto, kar je, ostane, pa ta, jaz bi kar včasih me razkurim, ta klerofašizem, koliko smo superiorni in samo mi, in že toki butli, da vrjamemo lajkom, da samo mi znamo to, mislim, kaj je lepše, ko mama, ko blagoslovi otroka, pa čakam, da bo škof blagoslavil v žlebe. Pa to je nonsens, to je absurd, to ni evangelizacija, to je srednji vek, ma še kak srednji vek je bil živ, koliko svetnikov je imel. Pardon. Torej, verjamem v to, da Sveti Duh deluje, hvaležen sem za papeža, hvaležen sem za našega škofa, za tudi duhovniško občestvo. Ki te podpira škof? Ja, smo skup. Smo se večkrat srečali, smo se začeli pogovarjati, sem delal napake, ko sem tudi mimo poskušal, ampak sej sem tudi odraščal v obdobju, ko se nismo pogovarjali, toliko niti nisem vedel. Zdaj pa smo v tesnem stiku, se skozi dogovarjamo, sem tudi vesel, da se kakšne stvari škof ne strinja, ker končno prijel potem boljše stvari ven in blagoslov. Tako, pa prepričan sem tistim, ki se bojijo tega, ne, pastoralna zveza župni ni odgovor na vprašanje sodobne krize. Ni. Mi je ena izmed poti. Samo ena izmed poti. Ko bomo našli boljšo, bomo to zavrgli. Tako kot alfa, tako kot način veruka, ki ga imamo. Ko bomo našli boljšo, to ni zakrament, to ni dogma. Zdaj trenutno odgovarja na nek način na potrebe, ampak so še druge. Tako. Hvala, Simon, da si bil danes z nami. Hvala ti za tvoj čas, za to tvojo vero, za ta tvoj pogum, za vse, kar si nam razodel, kar si povedal. Ti želimo še naprej veliko blagoslova pri tvojem delu, tudi tvojim sobratom, s katerim delaš, sodelovcem. Naj vse spremlja Gospodova milost. Bog te blagoslovi. Hvala lepa, pa upam, nisem koga užalil ali pa prizadel. Mi gre za cerkev, no, in sem hvaležen tudi vam za to pripravljenost, pa za to oznanjevanje televizije Exodus. Hvala lepa. Hvala tudi vam, dragi gledalke, spoštovani gledalci televizije Exodus. Lepo, da ste bili z nami, da ste nam prisluhnili. Bodimo pogumni kristijani. Srečno!